Gospod Novak. Ja, povejte, gospod Batič. Kdaj ste začeli ustvarjati zabavne vsebine? Jaz vas poznam kot komika, ki je začel na delavnicah, ampak verjetno ste že prej kaj počeli v kreativnem smislu. Ne velik. Ne, ne, ne drugač, ale, Aleš je drugač po izobrazbi kemični inženir, ja. Ki je delal na inštitutu Jožef Štefan. Sorry, kad ti kradem najboljše. Najboljše lajna. Ja, ne, ne, jaz v bistvu čist iz drugega konca prehajam. Ja, v bistvu ni šmarja, v Celje sem hodil sem v šolo, v srednjo šolo sem hodil na srednjo kemijsko, potem sem šel na faks kemijsko inženirstvo v Ljubljano, potem sem delal na inštitutu Štefan, nek 7 let, tam sem delal prakso, pa diplomo, pa potem še prek pogodbe. Pol sem odprl firmo za osebne prevoze, kar je logično, ne? Ja, je. Sem vozil Ruse v Benetke, pa na Dunaj, ne? To je bil en del, nič povezan s filmsko industrijo, ampak taka je zgodba, ne? Pol sem se pa prijavil 2010. Ej, zdaj snimam, to veš. Ja, zdaj moramo začeti snimati. Ja. Aha, ok. Tako da ti... Ja. Ker zdaj smo obrnili, zdaj ne bomo gledali video. Sorry, ker sem te prekinil. Ja, ali lahko vrnimo prej, čakam, da se začne snemati. Čak sam, da vam pržgi. Ampak evo, to je tudi en primer, kako zadeve znajo zgledati na setu. Ne? Je tak, je pri meni na začetku zgledalo. Neki ne? Že... Neki že za laufa in pol, ko to viš, da nismo snemali. Ne? To, ja. To je zelo taka šolska napaka. Ja, no, in potem fora bila, da sem se 2010 sem pa spremljal stand-up komedijo. Ne? Pač gledal sem Seinfelda, tako vsi ostali. Pol sem pa šel na Punch, ne? V Ljubljani je bil ta festival stand-up komedije, sem šel gledat, pol sem pa nekaj še googlil, pa sem videl, da so tam delavnice stand-up komedije, ko jih je imel Tin Vodopivec pa ta Andrej Težak Težki. Ja. In sem se čist pač iz radovednosti prijavil, ne da bi zdaj to kaj bilo iz tega, ker jaz ni tak kemik, pa prevoznik. Ne? Dva šihta že imaš. Dva šihta že imam, ne iščem tretjega, iščem pa eden hobi. Ne? In sem šel čist za joke na te delavnice in tam je bilo 10 delavnic, podobno v ponedeljkih smo se dobivali in tam smo se potem malo naučili pač pisati joke, kak pa nastopati na odru. Tako se je začelo. Mislim, ni nič posebnega. Edino, kar sem si dal na teh stand-upih je, da recimo prvih 10 nastopov moram narediti, tudi če se ne bo neben smejal, in bo res enega smeha ne bo, ne, ti jih moraš pač narediti, ker ne moraš zdaj reči sam, enkrat sem probal, ni šlo, ne bom tega delal. Ne? In tako je tudi bilo, ne, prvih 10 nastopov. Hvala Bogu, na 9. je bila mama. sam ena, glede, pač evo, to je ena taka, ko se tem reči, intervenca, recimo, če sem zdaj tukaj v neki vlogi režiserja, ne se naslanjati na mizo, ker ja, treseš snemalnik, ne. Dajmo nadaljevati. Ja, in tak se je začelo. No? Ampak ta glavna fora, ne, ko je bilo v teh delavnicah, ne, se mogoče pri vas tudi isto, ne, je, da ni bilo zato, da dobiš ti tisto tehnično znanje, kako stati na odru, kako napisati funny joke ali pa kaj tak. Ker to moraš v sebi najti. Ne? Ampak je, da dobiš nek networking. Ne, da ti nakrat poznaš Tina Vodopivca. Tina Vodopivec ti nakrat pošila, ej, v Konicah nastopam, a bi ga šel nastopat. Ja, jaz bi šel nastopat. Ne. Itak na začetku to dela za džabe, ne. Ni za to plačano ali pa kaj. Ampak kad ti je hobi, ti je itak the best. Ne. In tak se potem začne. In tak recimo, meni je bilo iz tega stališča veliko bolj, kot drugače ostalo, jaz bi bolj dal na pa isto je pri filmčkih in ostalih zadevah, kilometrina. Ne. Ti moraš čim več tega narediti, ne. Tudi, če ni nega odziva, tudi, če ni nega, veš, nega feedbacka, pa tudi, če ki reče, wow, to pa kar šlo, lej, če ti to rad delaš naprej, ne. Veš, ko slej, ko prej se potem neki iz tega izcimi, ne. In tako je bilo pri meni pri stand-upu, no. Dobro. Ja, se pravi, ti si začel v komediji, ampak daj si pa pol prišal, daj si ugotovil, čaki, tam je en YouTube, ki bi ga jaz lahko izkoristil, ne. Po mojem, 2014, 2015, takrat, ko smo že prej še... Ne, se že prej, no, Vit in Pero show je že bilo prej, no, recimo... A, spravo si prvo na televizijo prvo sem kot pisec, ne, kot writer, ne? Ja, kot pisec, ja, ko, ne vem, če se spomnite, eni
slabih 10 let nazaj bila oddaja Vit & Pero Show, ko sta imela Valič pa Poles eno tako oddajo. In prvi so bili na začetku, sta ona 2-7 minut govorila. Ne? Mislim, sta imela neke joke, pa potem neki skeči so bili in to smo mi pisali, ne, za njih. Ne? Ampak to, veš kaj je do tega prišlo, to je bil tudi hec. Ne? Jaz, ko sem nehal delati na Štefano 2012, sem jaz rekel, dajmo mi imeti, jaz sem imel sam prevoze, pa komedijo, ne? Mislim, nastopal sem, kako sem rekel, dajmo mi imeti delovne torke. Ne? Perica, Celec, Kuzmen je bil takrat manj, da v tujini, pa Tin Vodobivec, ki nikoli ni prišel, no, bolj mi trije. Ne? Dajmo imeti mi delovne torke. Zakaj pa? Ja, tak, sem pri meni malo dobival, pa kako kdo dela, pa sem mu malo pomagal. Veš, pa ti si kak joke napisal, pa ti mu malo pomagal, da bo ta joke boljši, pa da bomo kak projekt skup naredil, ali pa kaj, ne vem, bomo videli. Ne? No in prvič, ko smo bili, ne, ej, ja, ima kdo kak projekt, ali pa kaj tako, pa Perica, tak, čist na ustu, te reče, ja, neki so mi pisali z Pop TV-a, da bi rabili neke scenarije, pač neka audicija je, ko je itak brez veze. Čak, kakva audicija, ne? Pa neki, da bi pisali za neko odajo, ko pride, kira odaja? Valič pa Poles bo tam imela nek late night, ali ko bo tam imela nek, ja, in? Pa to plače, ja, plače, ja. Sam to moraš zdaj poslati, pa bi oni povedali, če je to dost dobro. Jaz to ne bom pošila, Peric rekel. No tak, daj, bomo mi napisali, no, dajmo mi napisati, pa po, nekaj pač probaj, ne. In potem smo mi napisali prve joke, mi trije, ne, Celec, Perica pa jaz, pa poslali in so oni rekli, ja, to je the best. Dajte še en, ne. In meni pa Celcu, no je bilo tako, ja, dajmo še en. Perica je bil tak, ne bom zdaj še ene pisal, vse su prve dobili, kaj kurac, vse vejo, da znamo, ne. Veš tak, ja, pa samo oni bi radi, da vidi, če lahko večkrat napišemo dobro, ne. Ono tak, ja, samo to zdaj nas jebe v glavo, to ne bomo zdaj mi to delali. Pa tak, pa ja bom, no, daj napišemo še ene. In smo še ene napisali, pa še ene poslali, pa se rekli, ja, te pa niso tako dobri, napišite še ene. Pa tak, Peric, ne, zdaj pa ne, to pa ne bomo več. Pa dajmo napisati še ene, pa se potrudimo še ene. Ne? In smo še ene napisali in potem so rekli, ja, ok, cool, vi vas vzamemo. Ne? In vem, da takrat bilo, bistvo, ne vem, koliko je bilo tak, ful lep honorar tudi za to, mm-hmm. da smo pisali in smo potem bili dve ekipe. En teden smo mi pisali, drug teden sta pisala pa Sašo Stare pa Rok Buhinc. Ne? Smo bili dve ekipe, mi trije, pa ona dva in vsako drugo oddajo smo mi pisali. Ne? In tak se recimo začelo, da smo mi nekako na Pop TV prišli takrat, na 2013, da smo to čist, ni bilo po naključju, zdaj smo delali v tej smeri, ampak da si tja prišel in potem smo tam začeli, smo se malo spoznali s temi ljudmi, veš, in potem oni vidijo, ko lahko tebe pričakujejo in se počas nekako tak ušuljaš. Razen, če si Perica, potem greš stran, pa nikoli več ne priješ na Pop TV, ker mene ne bojo zdaj neki zabavati. Se pravi, to je bila vse posledica teh delovnih torkov, ko ja, si ti na ja. Koledarju si označil, dajmo se dobiti, ker ja. Jaz takrat v torkih ne vozim, ker Rusi pač se noče ja, v torkih je malo bolj na izi in takrat je top, ja. In posi, kaj, posi pa ugotovil, da ima še en dan na teden in si začel delati YouTube kanala, kako je že bilo? Z nule ja. Na milijon si imel en z nule na milijon, no to pa Murč, ne, to bo on takrat lahko, z Murčom smo skupaj takrat delali, ne. Jaz sem tega Murča, ko je pa delal dokumentarce, pa to pa ful, mislim, vlada ustvarjanje filmov, ne, bolj, ja, ja. Sluč, vse. Smo pa njemu rekel, da bi jaz delal eno udajico za YouTube, pa on tak, ja, kaj pa, in z nule na milijon se reče, ne. In to je bila pač neka udajica, ko sem jo delal na YouTubeu, ko sem jaz kot podjetnik, ne, kot prevoznik, kot nek ambiciozni človek, bom jaz brez plana, ne, prišel do milijona, ne. In on tak, ok, pa on je rekel, njemu od meni, da je bilo tako zanimivo, rekel, dajmo to posneti, da jaz to vidim, kako bo to propadlo. Veš, tak. Po mojem je zaradi tega on vzel ta job, no. Ker ni bil plačan, ne? A jo, ne, ne, na začetku, prvo sezono smo za ston delali, drugo smo neki, menda neki, za neke stroške, pa to se pokrilo, pol pa ni več to delo, ko videl, da ne bo milijon. Ne, v glavnem, in sem rekel, da bi jaz pač delal vdajico na YouTubeu, ko še vedno je na mojem YouTube kanalu, z nule na milijon, ne? In kako bomo zdaj mi naredili firmo, pa tak. In sploh nisem vedel, ko bo ta firma dela, še zdaj ne vem. Ne? Ampak še vedno imaš, milijonček. Ne, ja, še vedno imam, ja. Sem zdaj pač za komedijo in za videe in za reklame in za razne zadeve. Ne. Glavnem, ti smo delali, no potem, ko ti smurčni več delal, potem sem rekel, ok, zdaj bom iz tega jaz naredil vloge, bom jaz sam snimal. Ne. Tako potem sem videl, aha, zdaj to, če to takoj ne rata,
pol moraš ti zdaj ekipu mal plačevati, ne morate zdaj vsi na dobro volo tako dolgo delati, da bo, ok, pol pa jaz to sam delal. Ne? In pol sem vzel celec, vem, da mi še nekaj pomaga, ampak potem sem vzel pa kar kamero in sem začel vloge delati. Zelo slabe kvalitete, vse jih vidite na mojih gor. Nač ni umaknil, nač, ješ, ker... Ne, ne, res, prav sem že mislil, pospucati disko mi je narodno, danes, ko sem zbiral te, res, narodno mi je, ko jih gledam, ampak to je glih tista fora, ne? Če ti ni narodno za nazaj, pa si še vedno slab. Ne? Ne, mislim, res, res je nekaj tako, če ti gledaš nek prvi stand-up nastop, to je res slab. Ne? In po 10 let kasneje, tim, ne? Zadnji sem ga glih poslušal, pa ga nisi zbrisal, sem bil pa gum gore na 5 minut, pa sem gledal vodil. A to mojega ali tvojega? Ne, ne, ker je, lej, na začetku je fora, da karkoli boš delal, bo slabo, ampak dobra stvar tega je, da ti takrat ne misliš, da je slabo. Ti misliš, da je dobro. Vsi ostali vemo, da je slabo, ampak ti si pa tak navdušen, pa misliš, da je dobro. Ne? In to samozavestno fušanje je obvezna sestavina pri začetkih. No? Mislim, da, ampak da. Mogoče se sam zavedaš, da v tem trenutku je to najboljše, kar zmorem. Ne? Ja, ja. In to, da ti objaviš, ne, da daš to na ogled, ono, ko kar kaže on, kaj apel podobo na ogled postavi, ne, až, da ti to daš, ne, da to nekdo vidi, pa da dobiš ta nek feedback, kakšen koli že je, ne, ja. To je pač ta neki nujen korak. Ja, je nujen korak, pa veš, ko je še nujen korak, ker pa zdaj ful težko narediš, je, da ne gledaš preveč drugih stvari. Zato, ker če ti dobiš okus za filme, pa za YouTube, bilo kjer ustvar, ne res, ko potem greš ti delat in ti gledaš, kaj si ti naredil, pa kaj je tam, pa vidiš, oh fuck, to je shit. To je res slabo, ne? Ne res, ko včas ti vidiš, kak je YouTuber, ko to je na pol film, ne? In ti gledaš tak, kak je on to zdaj naredil, ne? In ti zdaj, in potem ti vidiš sebe, pa tako, oh fuck, to ni prepričljivo, to jaz sem šloh, jaz sem tak, ne? Tako da, do neke mere fajn, da malo spremljaš v to, sam če pa preveš, gledaj, naredi, meni se zdi, no, da ti, moja zgodba je taka, da ti bolj to malo vzame, ne, za nosa. Za nosa, ne. Ja, zato, ker ko ti zdaj, sploh pa, če se skirim kakim takim družiš, ko tako, wow, on je ful dober, da, ja, ko imaš pa ti, ne, pustimo, a veš, ker, ja, na začetku ne bojo stvari, kar koli delaš, ne, ni to zdaj samo za film ali pa za stand-up ali pa kar, ne, na začetku ni dobro, ne, ampak glavno je, da delaš naprej, ne. Ampak, ko si pač začel delati ta svoj vlog, pa tudi potem ostalo, kako si se učil teh snemalnih veščin, ali si šel na kakšne delavnice, ali si šel te brta, si gledal neke manuale, ali si pač uno sprot, ne? YouTube, ja. Ali pa kolega vprašaš, ne, celec, recimo, že znal, pa ga malo vprašaš. Pa mi smo, recimo, jaz takrat sploh nisem nekaj ekstra sam snemal, ne, pa smo skečoholike delali, ampak jaz pri skečoholikih nisem bil, jaz sem bil scenarist, bil sem igralec, bil sem pa, kak bi rekel, deklica za vse, no. Ja, executive producer, no, se reče, ne, kak izvršni producent, evo, ne, to pomeni, da pač rihtaš vse živo, pa se dogovarjaš. Manjših sekcijah. Ne? Pri večjih je to, da si imaš to pravo posebno funkcijo. Ampak tu je tak, da sem jaz organiziral snemanje, da sem se smenil, kje se bo lokacijo, več sem šel lokacije iskati, igralce iskal še dodatno, ne? Se dogovarja z vsemi, plačeval, jaz sem recimo budžete prek. Ne? Tak, da... V bistvu je to glavna funkcija, ne? Producent. Ne? Ena izmed. No? Vse če pa nekdo ne bo zmontiral na drugi strani, tudi ne bo, ne, veš, tak je več teh, ne, tak da, ne, naučil sem se pač, YouTube je res neka taka nora stvar, ko najdeš vse živo gorno, res je. Ampak to ne pomeni, da vi naslednjič ne priti sem, ampak iti na YouTube, ker tam boste zvedeli več, kot tukaj. Dajte hodati, če ne prej na delavce. Ne, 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 vse to pa tako sem rekel za stand-up, ne, to je pa networking, se pravi, da se vi malo spoznate, pa tak, ne vem, aha, ta, on to dela, on piše, on, aha, ona že knjigo napisala, aj, čak mi bi lahko šli posneti, čak scenarij že na pol mamo, ne, veš, tak, aha, on potem zdaj snema, da, se potem tu neka ekipa naredi, ne, ko vedno rabiš neko ekipo, neke ljudi, ko, mislim, se lahko mar si kaj sam narediš, ampak na dolgi rok to tudi ni čist po domače rečeno fajn. Vedno je fajn imeti neko ekipco, kot če na druga družba, mislim, da imaš neke frende okoli, ne? Kot če zdaj ti skozi nekaj sam, nekaj snemaš, pa to
ni. Ne rabimo še eno epidemijo, ne veš, da zdaj, da moja vkleti zdaj snemaš nekaj, ne. Mislim, tudi lahko, ampak... Malo si že povedal, pa če lahko še enkrat malo bolj jasno, kaj so bile prelomnice v tej tvoji karieri, ne? Ja, se pravi to, da sem se prijavil na te delavnice, stand-up, pa to je bila prelomnica, to, no, te dele na torki, recimo bi jaz rekel, da so bila prelomnica, zato ker se potem pojavila ta priložnost. Pa se tudi zdaj nazaj gledano, vse bi se tudi pojavilo kasneje. Yeah. Ne? Se, finta je ta krok, ko se potem začneš družiti. Ne? Ti zdaj si okrožen z nekimi komiki in potem televizija rabi neke komike in potem nekoga pokličejo, pa rabimo dva. Eš, pa potem se nekako, če imaš to željo delati, boš dobo slejko prej priliko. Ni zdaj to tako, aha, takrat je bilo, če takrat me ne bi bilo tam, jaz bi zdaj še vedno vozil Ruse v Italiji. Ne, zdaj ne. Zdaj ne, ja. Ne, hvala Bogu. Ne. Što, to je bilo kar vizionarsko, ne? Rusi ne boj skus. Treba še nekaj druga delati, ne? Tako da ja... Potem prelomnica je bila tudi na popu, potem, ko smo bili tam tista ekipca, da sem potem v nekih skečih not začel nastopati, ampak to je bilo tudi tak, veš, čist neka mini vlogica. Ne? Mm. Neki rabimo enega tam, nega statista na pol. S celcom mislim, da prva vloga, ko smo imela, je bila, da smo bila pri Vitin Pero Show, smo bila v enem skeču, smo bila nezemljana, ko smo imela tako folku masko, ne ben ni vedel, da smo to medla, ne? Pač, ampak nama se je ful zdelo tak, we made it, ne? mi smo bila po televiziji, stari, le, to smo midva. Ne, cele CD sem, ko je večji, jaz sem pa ta, da le, ne? Mi smo bilo to... Oči, mami, gledaj. Jaz sem vse povedal, jaz sem rekel, jaz sem unta drug. Ne. Ja, ne, se je bilo dober, ja. A si tudi neka povedal? Ja, neka sem tudi povedal, ja. Veš, to je bilo tak, je bilo... Sploh ne ben ni vejo, da smo bila, ampak nama se je zdelo to noro. Ne. Pol tam iz tistega je bilo tudi tak, da smo potem tam, ko se je vdaja snemala, pa ko smo bila stand-upere, ne, so rabili potem tudi ogrevalca publike, rabili so moderatorje za snemanje vdaje in tam smo tudi potem s celcom bila vsak drug teden. Ne. Sašo pa Bohinc sta bila en teden, mi da smo bila pa drug teden. In smo tudi tam, recimo, so bili tudi eni taki nastopi, ko so bili za tist cajt, v bistvu dober plače, ne, 100-150 evrov smo dobili na večer, kar je bilo takrat super. Ne? Ko vem, da smo tisti moderator ne, na takih odajah, pa takrat na začetku ti še kul cool, pol ugotoviš, da ni tako noro fajn, ne? Ampak se ful naučiš. Tako si tisti človek, ko tam se, ej, aplavz, aj, ploskaj, pisto, ne, veš, mene ne bojo, ne, če ne bojo ono. In na začetku si prišel malo povedati, ne, preko sta prišla vid papero, si tam malo publika, ko se vsedla, si malo povedal, si bil moderator, si bil, ne, pač si malo razlagam, ampak je bil tudi nek job, ne, in je bilo tudi si se nekaj naučil, pa tudi oni so tam videli, aha, le se tam, oni naj niso poznali kot stand-upere na Pop TV, ne, to Pop TV folk ne gre, zdaj na stand-up komedije ne hodijo, ne, da bi na nekaj predstavili, tu so pa imel potem kar nekaj priliko, da ko so oni v režiji, pa to so že nekaj snemali, pa so tebe tudi malo posnemali, pa so rekli, aha, se tudi ne zgleda tako slabo na kameri, ne, a veš, se tudi, daj mogoče pa njega, ne, in to je spet neka prilika. Spet vidiš, kak se vdaja, ustvarja. In potem je prišlo kaj, štarta iz... Pa po varnostnike na Pop TV-ju te poznajo, pa potem lažje not prideš. Kak? A potem je prišla štarta iz Slovenije, kjer si bil pa voditelj, ne? Ne. Teste sem imel, ne? En segment, no tak, 6-7 minut. V štarta iz Slovenije. Čak, sem že prej si imel pa na RTV-ju, si imel one poskuse, ali ne? Ne, ti sem imel kasneje tudi. Kasneje. Vmes, ja. Ja. Dobro, daj naštej teste, kaj si... Pravno, ja. Štartaj. Štartaj Slovenija sem zdaj 5-6 sezon, vedno sem kot vlogi testerja teh vodaj, no, teh produktov. Sem pač neki taki komični vložki so, not, na YouTube jih najdete. Ko pač te izdelke, ko ti podjetniki predstavljajo, jih jaz pač na fani način testiram oziroma nekaj z njimi počnem. Tako da to je, to bilo do zdaj, no. Ja, na RTV sem pa združil to, kar sem, je bil pa kviz, kdo bi vedel in tam je bil pa en tak znanstvenik, neko to je licenčna vdaja in tam rabiš potem enega znanstvenika, enega človeka iz naravoslovja, ne, ko tiste poskuse oziroma tiste malo predstavi na fani način, ista fora in tu sem jaz ful
pasal zraven, zato ker sem bil diplomiran kemijski inženir in tam so bili potem poskusi, ki jih je bilo treba narediti po TV-ju. Vsi so bili taki praktični, ni bila sam kemija, ne? Bilo še marsikaj drugega in sem ful pasal. Zato ker mislim, da prvo delo to Mario, ta, kaj je od Gojko Ajko. Ja. On je to delal, ampak on ni točno vedel, on je pač mogel se naučiti. Naučiti teorije. Se. Ja, in potem Maša, ne, ki je zdaj pri kaj dogaja, ona je bila tam zadi, je te vprašanja pisala in ona je mogla tudi te poskuse najti. In ker jih pa potem mu napisati, kaj se je tu zgodilo. In ona tudi ni iz faha, ne, je. In Mario tudi ni bil in potem nima hiter to zmanjkalo. Ne. In potem pa, ok, pa sem jaz prišel v igru, da bi jaz lahko, potem pa jaz to kar sam delal. Ne. Mislim, da sem si sam zmislil te, mislim, najdo te poskuse pa ker sem pač diplomiran kemijski inženir, sem vedel, ko se v teh poskusih dogaja in sem lahko to po razložil, ni bilo treba. In sem si sam pisal tekste in če ti nekomu na TV-ju odneseš neko delo, zmaga. A veš, si ti takoj pol, te rajš pokliče, kot tako, ne, on, zdaj to, kar sem jaz delo, zdaj on to naredi za svoj honorar, jaz moj honorar je pa isti. Ja, super. On je the best. Ne, tak, ga bomo imeli. Ja, tako da tam sem potem še prišel kot nek znanstvenik. No, to so pa zdaj neka take vloge, ko so mi pa cool. Ne? Ko recimo skečoholiki sem preletal no tak, veš, da igram v skečih kot igravc. To mi je tudi fajn delati, ne? Samo tak recimo, da bi pa neka vloga taka, ko pa da bi veš, znanost predstavljaš na TV ali pa na YouTube ali pa kaj taga, to mi je pa še bolj všeč, no? Tak recimo. Moja idealna vdaja, recimo, ko jo že zdaj skozi trobim na Kena Pop TV, pa tam, da bi imel, ne, oziroma neko obliko, so Meatbustersi, če poznate. No, to, recimo, to neko slovensko verzijo tega, to bi bilo meni top delati. Zato, ker je pač zabavno, pa krat je neka vsebina, pa odgovarjaš na neka glupa vprašanja, ko naben ga ne zanimajo, ampak te zanimajo, mislim, nebenem ne koristijo, zanimajo. Čak, samo v svojemu vlogu si delal nekaj podoben. Ne? Ja, to pa sem delal, ja. Za moje finance sem imel eno sezono. V glavno cel kup teh nekih angažmajev. Ja, se. Mislim, zdaj je že... Kup dolg se pol že ne ukvarjaš s prevozi? 5 let. Okay. 5 let je, odkar se ukvarjam s komedijo pač v širši obliki. Pač, da nastopam kot stand-up komik, predstave furamo, ne? Yeah. Pol... ja, sorry. Mm-hmm. Ja, potem pišem scenarije za tudi za kake oddaje. Recimo lani sem tudi Slovenija ima talent sem vodil, zato ker je na žalost poles dobil korono, na žalost. Ja, sem potem vletal, sem še tista dve oddaje od vodo. Pa odzivi so bili kar dobri, ne? Ja, če si dal ti stavek zram, da je on človek zvedal 8 ur prej. Če so to vedeli, on je to isti dan zvedal, da bo vodil zvečer. Ja, ne, dober je bil. Ne, vse je bilo šlo, vse sem gledal tisto, ampak za to, da je bilo treba res tako, meni so par dni prej povedali, da je on mogoče, da bo dobil COVID, ki je bil neki v stiku z Marjetko, so neki trenirali, pa je ona dobila. In potem je bilo tako četrtek, me kliče s popo, pa reče, ej, v nedelo bi ti lahko vodo Slovenija imati? Ja. Veš, lahko, mislim, lahko, ja bi, ne? Veš tak, itak v sebi si rečeš tak, ne morem, ampak bom, ne? Trenutno ne morem, v nedeljo bom. Ja, in je potem bila tak fora, da je potem se on četrtek, petek, soboto, skozi se testiral, pa je bilo skozi negativno in potem v nedelo. Ne, ti bod vse en pripravljen, ne? Pač tak, ja, sem če je negativno, vse je itak negativno. In potem je v nedelo 11.38, tudi sem bil na kavi za Mario pa za Tamalim, me kličejo, ej, prileta, on je pozitivn in ne more iti snemati. In bilo tak, 8 ur pred oddaje, oh, fuck. In sem priletal na general, ko tu imaš papirje, to bi Pero povedal, ti povej po svoje, ne? In sem sam, se i tako daje, bila sem to, skoz sem bravo, no, mislim. Tak, ampak kdo gleda to daje? Ja. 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 No, naslednje tedne pa potem bilo že, je bilo pa že malo boljšno, ampak super izkušnja, no, drugače, tak, da vidiš to tako neko vdajo, ko, mislim, da delaš eno tako vdajo, vodiš vdajo, eno tako, ko res gleda, ne vem, 300-400 tažen folka. Skor tok, kaj je dogaja. Skor tok, ja. Ne, je bilo pa tak, da za to oddajo bi mogel imeti tremo, pa nisem imel, zato ker je skos je bilo
skozi cel dan je bil tempo, ne? To zdaj je tam, ono tretje, ej, ali gledaš kamero štiri? Kira je kamera štiri, veš, tako jaz nisem neč vejo. In potem je bilo samo tak, ok, gremo, večer je kar nekrat bila 5 do 8 in cef, aha, daje se, zdaj le začne in potem sam, ko je on napadvalec, rekel, pozdravljeni, največjem šovu, te jesen. Fak, takrat, takrat vem, da me je ful stisnal, ampak potem je bilo prepozno, da bi zapenečaral. Veš, kaj ste hoti vprašati? Recimo to, kad delaš vloge, pa zdaj tudi ta podcast delaš, pa ja. Zdaj v času korone si imel, mislim, da glavno da si se pojavljal na teh družbenih omrežjih z različnimi vsebinami, kukaj je zdaj fajn, kad se to reče content provider, veš, kaj ni ja. Zdaj, to so zdaj neki ustvarjalci filmčkov, ampak se reče content provider, pač on dela neko vsebino, karkoli to že je, ne, zelo različne forme so lahko tukaj notne. Res je, ja. Pa me zanimalo, ne, koliko je zdaj to pri tebi vse v funkciji tega, da delaš sebe reklamo za to, da dobiš nastope kot komik? Ja. Ali je pa to nekaj, kar dejansko rad ustvarjaš in kar ima, kar je pač nek drugi kanal tvoje ustvarjalne? Ne, to je, sporednica tega je, da večina to, kar delam, rečemo 80%, rad delam. Ja. Pa da se lotim tega zato, ker to rad delam, ne? To je, meni se di, da je to res tako ta glavno vodilo. Ne? Zato, ker takrat, ko sem kemijo študiral, ne, mi ni bilo cool, zato, ker veš, tam veš, sodelavci sem rekel, so bili ful navdušeni tam, ko so neki zvagali, pa neki, oh, pa rekel, veš, koliko je mangana not, koliko, oh, fuck, tu ga je še več, mnogo je, pa veš, tak, veš, to so bili res navdušeni, ne, veš, jaz pa tak, ja, kurva, malca, pa daj danes, veš tak, ne, nisem imel tistega, tak, nisem imel v kemiji tega žar, pa mi je fajn kemija, ne, sem, to, ti moraš potem vsak dan ti to delati, ne, vsak dan ti ta neki vagaš, tam daš v peč, pogledaš na rentgenu in to skozi delaš in vsaj jaz sem to delal, ne, in potem mi ni bilo tako cool, ne, pol pa napišeš en članek, ko rečeš, ja, vam da, naj pa ful, veš, ne, tak, se videl to, pa vsi ostali, ja, bolje nas. In pol še trije drugi iz inštituta to preberejo, ja. In rečejo, a, ja. To je bilo pa dobro. Ja, ja, no, in tu je pa, sporednica tega pa je, da potem nekje tam, ko sem se potem začel z drugim stranim ukvarjati, tudi s prevozi, ne, je bilo to skozi vodilo, da bi jaz to delal, zato, ker mi je to fajn. Pa prevozi so bili tak, rad se vozim, pa rad bi bil podjetnik, to dvoje je bilo. Veš, to dvoje mi je bilo tak, da sem za sebe, ne, da jaz iščem stranke, da jaz to delam. In to je bilo tak, jaz bi to rad delal. In mi je, še dan se mi je fajn voziti, ne. In potem je bila komedija isto, rad bi to probal in mi je fajn. In zdaj recimo se ukvarjam, karkoli, zdaj ko kakšne nove projekte jemljem, vedno je tak, a mi je fajn to delati? Ja, vzamem. Drugi kriterij je, a je fajn plačeno, je. Ok, bom tudi vzel. Tudi, če ti ni tako všeč, ne, se veš, včasih tudi kaj delaš za položnice. Ampak 80% recimo bi pa jaz rekel, da je zato, ko mi je res fajn delati. Pa še eno sem te mislil vprašati, glede na to, da smo danes tukaj v Celju, ne? Pa ti si tukaj iz teh koncev. Koliko se ti zdi pomembno to, da se lociraš v Ljubljano za to, da bi ti uspel v tem nekem svetu medijev, v na svetu prepoznavnosti, v današnjem svetu, ko imamo vsi pač internet in smo vsi lahko vse posobne. Je pa ni, no. Je pa ni. Ja, mislim, je pomembno, je fajn, zato ker si, če bi rad delal na TV-jo, imaš pač te televizije v so Ljubljani, Pop TV, RTV, Planet TV, kjerkoli pač, ne vem, te ta večje so v Ljubljani, tako da glede tega je fajn, zato ker če, ko se ustvarja to na tedenski bazi, če neko vdajo ustvarjaš pa na tedenski bazi, to boš pač tam boj neki sestanki, veš, bo vtorek sestanek, pa pol v četrtek spet sestanek, ne, pol se moraš voziti, ne, zdaj ful doska ti treba nekaj preleteti na hiter, tako da je to prednost za TV, za ostale stvari pa ni, no, ti lahko snemaš kjerkoli hočeš, veš, ni zdaj to, ne, se lahko priješ v Ljubljano snema, če rabiš kaj, ampak Ni to. Sploh pa zdaj na epidemija je pokazala, da lahko prek Zooma naredimo čuda. Tako da ne rabite se sediti v Ljubljani. To smo hotel poudariti. Kar je tudi z ekološkega vidika bolje. Pri ustvarjanju vsebin, ne, če bi mogel dati recimo neko tako pravilo ali pa kaj tega, kaj veš, ful se človek vpraša. Zdaj, a je forma bolj pomembna, a je oblika, veš, ali je vsebina, ono tretje. Vse je pomembno, ampak vsebina je vedno spredno. Ne? Vedno je tisto kaj. Zato ker
Nekaj je lahko slabo posneto, ampak če ljudi zanima, bo pač bolj gledal. To je bil meni en tak dober primer, ko je bila epidemija, pa je bil vse ni glih film, ampak je šport, ampak je bila tako zanimivo, da ni bilo športa, nebenih prenosov in potem je bila državno prvenstvo v kolesarstvo, ko sta šla na Krvavec, dirka na Krvavec in sta se Roglič pa Pogačar. In to je v kolesarskem svetu top. Ne? In to dirko je prenašal TV Tržič. Ne? In prenos je bil res šoh. Bilo je Bogu, ne? Veš, ni bilo zdaj to Eurošport, ko zdaj gledamo, ko vidiš ti to faco, ko vidiš HD, ko ni to, da ne slišiš, kak diha on tam. Ne? Veš, tam je bilo, ampak je bilo to toliko, oni so po 5 evrov prodajali ta prenos in ne vem, koliko tisoč teh prenosov so prodajali. Zato, ker je bila pač, to bila ena prva dirka po dolgem cajtu in se bo to vsekala Roglič pa Pogačar, najboljša kolesarja na svetu. Logično, da je folk, da kje to lahko gledam? TV Tržič, daj, 5 evrov plačam. Ne? Hočem reči, da je bila, prenos ni bil najboljši, ampak je folk gledal. Ne? In isto je pri filmčkih, isto je pri bilo kakih video vsebinah, je, da prvo je, kaj boš povedal, kaj boš pokazal, kaj boš to. Ne? In pač mora biti prvo seveda tebi zanimivo in da je drugim zanimivo. Zakaj bi nekdo nekaj gledal? Ne? Po so še seveda neke moderne zakonitosti, ki se spreminjajo iz leta v leto, ne, mora biti zdaj kratko, mora biti, veš, TikTok je tak. Kako je mi zdaj? Jaz nimam 2 minute zdaj. Jaz bom gledal 2 ure, ne, telefon, samo ne bom gledal nobenega videa, pa daljši od 15 sekund, a ni to hec, ne, veš tako? Kako je svoj? A je, kak, 10 minut? Zdaj, spet na 10 minut TikTok. A res, zdaj spet se trep malo. Ja, pojete na Madijo na 15 sekund, pa daljši, a pa tako nobenega ne vem, če gledam. No, se, evo, tako, recimo, mislim, tudi trendi se ful spremenijo, tako da to je, nažalost, treba. Ampak, v vsakem primeru, veš, 15 sekund, 1 minuta, ali pa 10, ali pa 2 ure, če dobro boš gledal. Meni je, recimo, pri Quentin Tarantino to kaj, če ste gledali Django Unchained, ste gledali? No, recimo, tam je bilo bi en tak zanimivo. Pogovor pri večerji, prej, ko so se seveda postrelili vsi, je trajal, mislim, da 45 minut, ko so se Leonardo DiCaprio, oni trije pogovarjali. In je bilo, ti si bil skozi takšne si gledal. Ne? In je bila sem miza, ko se jih 8 pogovarjali, ne vem. Ne? Ampak je bilo tako dobro napisano in tako dobro posneto, ne? Bisto, da si gledal en pogovor, in, ker je bilo res, kaj se bo zgodilo. Ne? Tako da bisto je, forma je pred publiko, odvisno pa, ko delaš, ne, seveda, če nekaj beauty shot ali pa kaj taga delaš, pa neke promocijske videe, tist mora biti lepo, ne? Ampak drugače, če pa hočeš neko zgodbo povedati, nekaj povedati, mora biti, je pa scenarij v spredju, ne? Mislim, po mojem. A se bi strinjal, kolega Beltič? Se. Se strinjam. A si ti najdu tehniko? Ja. A, okej. Okay. Zdaj, upam, da mu razrešal še te težave, pa da si pogledamo tele videe, ki si jih izbral. Ja, vse gledam, da nemamo tudi ceta, bom jaz to malo tam poklikal, pa dal take, ta pomembne dele. Kako misliš? Videe so ta, recimo ta vlog, pa to, če bomo vse zavrteli, ne, bo to 20 minut, ne, ko so taki videe. Spravo, bomo to skrajšali. Bomo to skrajšali, ne. Bom povedal, zakaj sem jih izbral, zakaj, da ne bom zdaj, ko to si lahko doma pogledate, ne, ampak zakaj, ne, to glede, ko sem prej razlagal, ne, ta prva vloga, recimo na Pop TV, kak je pol to vodilo z neke vloge, z neke brezvezne vlogice, ne, recimo bomo tam pogledali en skeč, pa... A si imel kdaj kakšen video ali nastop, ki je bil namenjen tudi kakšnem okoli okoljevarstvenem aktivizmu? Ja, veliko teh je bilo skozi kariero. In še vedno prihajajo. Ekologija je vedno na prvo mesto pri meni. Tudi kulje te kartonske uporabljam, to tako imamo tu danes. Doma ločuješ smeti? Ločujemo obvezno. Eš, kaj ste škrat vprašati? Kako hitro se prilagajaš tem novim socialnim omrežjem? Ne?
Recimo, začel si na YouTubeu in takrat je bilo kaj YouTube, Facebook, pa je začel Instagram, ful, zdaj še ta TikTok, pa ne, v bistvu vi to boš veste, ker jaz sem tukaj idiot. Koliko hitro se ti pač odloš, kaj vse uporabljaš? Ne? Pa ne, jaz sem, mislim, meni je drugače še vedno mi, a se, mislim, kot druge stvari delaš, še tako potem malo zanemarjaš, zato, ker to je, kak bi rekel, socialna mreža, pa to je na nek način neprofitna zadeva za delat, pa itak daš prednost tisti, kar si plačan, pa imaš šiht od tega, ne? Ampak drugače jaz bi dal v prvo vrsto YouTube. Ne? YouTube se mi zdi tak, jaz upam, da se še bo obdržal, zato ker, ko prihajajo drugi, Instagram, TikTok, to so vsi ful fajni formati, ne? Sam da bi pa zdaj mogel veš kar skakati z enega druga, pa potem te tak, ja, veš, ko to zdaj, da boš nek trend lovil, veš, klik to, ne? Bolj se mi zdi, da ti neki ustvarjaš, pa nekje objavljaš, pa tu gradiš neko svoje meko, pa da se skozi zdaj prešaltavljaš na te, ne? Ta socialna mreža so meni, recimo, so mi support, ne? Se pravi, neko ti nekaj narediš, kot recimo podcast posnamem, ki ga ne snemam z video oblike, ampak sam v audio, veš, da potem daš na Facebook, da daš na Instagram, da folk zve, ne? Tako se mi zdi, pri meni, v mojem primeru je to bolj support. No. Tudi ne delam tam zdaj samo za Instagram, recimo. Včasih je bil to fotografski, zdaj se je ful preusmeril v video, ampak tudi ne, da bi zadal podarek, aha, zdaj bom pa delal za Instagram. Ne. Ampak mi je YouTube mi je najljubši od teh, ampak tudi sem zelo nereden bolj. No. Zdaj, ker pač... Zdaj, ja. Ja, zdaj, ja. Kaj pa vi uporabljate od teh spletnih platform? YouTube. Vse. Koliko kaj Facebook? Jaz sem na Facebooku. To poznam. Mislim, kaj to je target audience, ker pač jaz rišem tudi, ne, pa to objavljam. In pač na Facebooku vidim, da bivam res kakaj te starejše gospe, ampak so bih one bolj pripravljene kaj plačati pa kupiti, ko pa naprimer na kakem Instagramu pa TikToku so pa bolj mlajši, ko nimajo denarja, ne, in pa oni sam pač, ne vem, lajkajo pa to, ne, in pač se nekaj ugleda, pa to imaš sam, če se hočeš pa nekak, ne vem, sustainable preživeti pa pol prej na kakih drugih LinkedInih. Mi zdaj recimo mislim tak za stand-up predstave, ne, recimo upravljamo Facebook za reklame, ne, ko tam daš sponzorirano in ti res to dobiš širok nabor folka, ne, pa targetiraš lahko pač, ne vem, cele. A veš tak, to je res debes, daš 20 km okrog in tu bo zdaj prikazovalo, ne. Za evente je Facebook, za recimo za neki, ko folk pride pa karto plača, je Facebook jaz mislim, da pa Instagram še vedno zelo dober, zato ker veš, nekdo, ko je star 40, 50, ne, ko joj, pa hodim na predstave, ne, veš, v kulturne domove, to daš na Facebook, pa bo do tega človeka prišel. Ne. Če pa ti rad enega mladega, pa ga na Facebooku, mislim, da ni. Tudi drugač mene Facebook moti, pa tak šoder, ful je vsega, ne, veš, tak. Pa so igrce, pa so ono, pa so filmiški, pa so slike, pa tu lahko to, pa ne, to je za reklama, to ni. Veš, tak ful je nepregleden. YouTube mu moram reči, da mi je najbolj všeč za tega, ker ti na YouTubeu najdeš stvari. Ti lahko napišeš funny dog, red ball, pa boš dobil točno tizna psa s tisto rdečo žogo, ko si ga hotel, ne? Na Facebooku, če si enkrat videl, ti tega noš nikoli ne ti gledaj. Ti lahko napišeš tak spis. Če ne veš, da je objavil, si fer. Zdaj ti pokazal to, če piriš, ni bilo, gledaj to objavo, veš tako, ne vem ga filtr nema, tako, ja, le, tu je šodar, grmav je, ja, kar gledajmo to, veš tako, ful je, na YouTubeu ima res dobro brskalnik, je po Google, ne, veš, YouTube je res the best, ne, tako, in isto, če ti nekaj iščeš, boš našel, sploh, če imaš internet povezavo, ne. Ti je še vedno nimamo, ne, proba smo spostali tudi paspor. Nekaj dela, sam ne vem kaj. Aha, gospod tehnik je... Zaseden, zadržan. Ja, sedaj mislim, da maili so tu gor. Ja, ja. Ej, lahko jaz en mail spišem, pa dam te videe, pa sam... Za domačo nalogo si pogledate. Ja, mislim, sad... In ugotovite, s kom ste se danes tukaj pogledali. Ja, to je pa tudi ono, točno tako, ja. To je pa tudi...
internet naredil. Ti imaš ful zdaj mikro, mikro prepoznavnih ljudi. Ne? Imaš nekdo, ko je na YouTubeu pri nas, ne vem, ful uspešen. Aha. Bomo se zanesli na najbolj. Ne, se pa ni to, če ga ni. Kaj? A je za... Ne vem, kaj imamo tam na koncu. Zdaj bomo kabel preklopili.